Prvi regionalni kviz, samo na Sport klub televiziji. Rizik ili oprez? Vi birate. Srećan pozdrav, poštovani gledatelji. Drage gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli. Takole nas je ob zadnjem četrtfinalu v četrti sezoni kviza Tvegaj ali počakaj pozdravil Krešimir Karačić, avtor in voditelj kviza, ki bo ob tokratnem četrtem obračunu pospremil dvoboj dveh srbskih komentatorjev. V četrti sezoni se med seboj merijo komentatorji Sport kluba iz vse regije, po 6 komentatorjev iz Srbije in Hrvaške ter po 2 komentatorja iz Bosne in Hercegovine ter Slovenije se merijo med seboj in tokrat torej srbski derbi med dvema nogometnima strokovnjakoma. Darko Plavšič in Vladimir Novaković se bosta merila med seboj. Vladimir Novaković, tako kot vselej, znova v skandinavskih barvah. Vladimir slavi naslov, ki ga je Danska osvojila na svetovnem prvenstvu v rokometu. Kot pravi, danes imam 2 javna nastopa in 2-krat sem se oblekel v danski dres. Po tistem nogometnem nastopu v nogometnem dresu sem si tokrat nadel rokometni dres in sicer je to vratarjev dres vratarja Landena, ki je zaslužen za zmago Dancev na svetovnem prvenstvu. Kot pravi Vladimir, zanimivo dejstvo je, da oba s Šmajhlom prihajate iz iste občine, tako da bi lahko Danci Ministrstva za obrambo postavili v tisti občini. Tokrat Krešimir, Darka in Vladimirja na začetku predstavitvi sprašujem, če imate kakšen spomin na žalosten športen trenutek, ki se jima je zgodil v karieri. Če je bil kakšen obračun, kakšna tekma, ki ste si jo še posebej vtisnila v spomin kot tisti žalosten trenutek, mora biti v povezavi s Srbijo ali s klubom. Kot pravi Krešimir, v četrtfinalu Evropskega prvenstva leta 2008 sem si zapomnil tisti obračun med Hrvaško in Turčijo, ko smo dosegli zadetek v 120 minuti, pa potem dobili gol v 120 minuti, na to izpadli po 11 metrovkah. Kot pravi Krešimir, bil sem na tej tekmi in ta tekma me je ubila. Ja, vsakdo ima svoj Charleroi. Kot pravi Vladimir Novaković, v letu 2005 na tekmi Crvene zvezde v Evropski ligi, to je bilo decembra, zadnje kolo so igrali v Štrasburju, potrebovali so zmago. In Štrasburg se je že uvrstil v naslednje kolo, tako da so igrali z rezervnim moštvom. Zvezda je vodila z 2-0 in v 80 minuti je prejela prvi gol. Nato pa v 94 minuti mladinec po imenu Kevin Gameiro, visok 170 cm in kak centimeter več, je z glavo po nepotrebnem prekršku na sredini dosegal zadetek za izenačenje in Crvena zvezda je izpadla. Kot pravi Vladimir, tedaj sem delal v uredništvu in po minuti globokega dihanja sem nekako objavil novico, potem pa sem še 4 ure sedel v službi in razmišljal o tem, kaj se je pravkar zgodilo. Mislim, da sem 4 sata sedel još na poslu, nisam mogao da dođem sebi. Kot pravi Krešimir, kar nekaj takšnih trenutkov se spomnim v preteklosti v povezavi z Dinamom in s Crvena zvezda. Obe ekipi res na tragičen način običajno izpadeta iz evropskih tekmovanj. Toda vsaj v konkurenci sta, pravi Vladimir, za razliko od prejšnjih let. Kaj pa ti, Darko? Imaš ti kakšen žalosten spomin? Darko pravi, tudi jaz sem na rokometnem prvenstvu navijal za Dance, res cenim njihovo rokometno šolo. Ko je bilo Evropsko prvenstvo v Beogradu, sem včasih šel uro pred tekmo spremljati, kako se Hansen in Landin ogrevata. Kot otrok sem tudi sam treniral rokomet, pravi Darko Plavšič. In neverjetno mi je bilo videti, kako se Landin, dvometraš, hitro stegne v špago, kako dolge roke in noge ima. Res je neverjeten vratar. Kar se spominov na neugodne trenutke na športnih igriščih tiče, pa pravi, 2-krat sem bil prisoten ob takšnem neugodnem obračunu. Najprej leta 2005 ob izpadu srbske reprezentance v osmini finala v Novem Sadu po porazu proti Franciji sem se pogovarjal z reprezentanti v hotelu Park, kar je bilo zelo boleče, bil sem star 21 let, še neizkušen, pravi Darko.
Potem pa 14 let kasneje, v letu 2019 na svetovnem prvenstvu na Kitajskem, ko sem sam pričakoval veliko od naše reprezentance, pa je sledil izpad proti Argentini in potreboval sem kar nekaj dni za okrevanje. Šele ko smo se vrnili v domovino, pravi, sem nekako dojel, kaj se je zgodilo, kajti poraz v četrtfinalu je bil zame absolutno prezgodaj, glede na to, kakšno izbrano vrsto smo imeli, pravi srbski komentator Darko Plavšič. Ja, sestavni del športa so tudi takšni dogodki in tudi v slovenski zgodovini jih žal ne manjka. Pa poglejmo, kakšen izgleda žreb v letošnji četrti sezoni kviza Tvegaj ali počakaj, ko se prvič med seboj merijo komentatorji na sportklubovih programih. Goran Obrez bo prvi polfinalist, ki bo izzival Saša Živka. V drugem polfinalu pa Marin Mrduljaš Babo čaka svojega nasprotnika, ki ga bomo dobili v zadnjem četrtfinalu. Poleg Gorana Obreza je nastopal tudi brat Dejan Obrez, tudi on je odlično nastopil, izgubil proti Goranu Stojanoviću, vsekakor pa Goran po dveh odličnih nastopih veliki favorit za morebitno končno zmago v letošnji sezoni. Goran bo v polfinalu nastopil v naslednji oddaji, ki jo boste lahko pospremili v ponedeljek zvečer na programih Sportkluba. Pravila 20 vprašanj boste imela oba tekmovalca, na vsako vprašanje boste dobila ponujeno temo, na katero boste lahko vložila 2, 4 ali 6 točk, glede na to, kako samozavestno se boste počutila. Potem pa, če ne boste videla direktnega odgovora, boste dobila 4 ponujene možne odgovore in na ta način polovico vloženih točk. Po 20 vprašanjih pa nas čaka še ključno vprašanje, kjer boste tekmovalca vložila seštevek, ki ga imata v izboru in seveda zmaga tisti, ki ima na koncu več točk. Oba seveda dobro poznata pravila, sta že igrala v preteklosti in tudi spremljala pretekle kvize. Prva tema pa tokrat za Darka, in sicer finale Wimbledona. Darko lahko vloži 2, 4 ali 6 točk. 2 točki za začetek, ne bo pretirano tvegal, je pa jasno, da gre za teniško vprašanje. Proti komu je Kanačan Miloš Raonić leta 2016 izgubil v finalu Wimbledona? Koga je torej premagal? Andy Murray je tisti, ki ga je premagal. Andy Murray, 33-letni Škot, je osvojil tretji in zadnji Grand Slam turnir. Drugič je slavil na sveti travi, po letu 2014 še leta 2016. Zlahka je ugnal Kanačana Raonića. Andy Murray predtem že leta 2012 uspešen na US Openu. 2 točki tokrat torej Darku Plavšiču, ki je vedel, da je šlo za Andyja Murrayja. Ve dobro, da Novaku Djokoviću Murray nekako ne odgovarja, kot se je pošalil Krešimir, vsaj eden izmed tenisačev, ki mu Novak Djoković ne odgovarja. Druga tema, odštevanje. Vladimir vlaga 2 točki. Katero številko dobimo, če številki Luke Dončića na dresu Dallasa odštejemo številko Bojana Bogdanovića v moštvu Utah Jazz? Matematična kalkulacija. Dalje, pravi Vladimir. Kaj pa Darko? Vemo, da ima Luka 77 na dresu Dallasa. Kakšno številko ima Hrvat Bojan Bogdanović, 31-letnik iz Mostarja, ki igra drugo sezono v dresu Utah Jazz? Sicer zanj 7. sezona v ligi NBA. Tudi Darko ne bo tvegal, ponujeni odgovori pa so 33, 22, 11 ali nič. Katero številko torej dobimo, če številki Luke Dončića na dresu Dallasa odštejemo številko Bojana Bogdanovića v moštvu Utah Jazz in 33 je pravilna številka. 44 je številka, ki jo še naprej nosi Bojan Bogdanović, že v Evropi jo je nosil. Točka je tokrat za Vladimirja. Ni vedel, ali je 33 ali 27. Pravilni odgovor, še dobro, da ni bilo 27 med ponujenimi odgovori. Vsekakor točka za Vladimirja, vložil je 2 točki, zaradi ponujenih odgovorov dobi polovico le-teh, torej točko. Darko pravi, vedel sem, kakšno številko ima Bojan Bogdanović, enostavno si nisem drznil tvegati. Tvegaj ali počakaj se imenuje kviz in včasih je dobro tudi tvegati, ne le čakati. Tretja tema za Darka, 9 zlatih in edino srebro. 2 točki vlaga Darko.
Še naprej previden Darko. Legendarni atlet Carl Lewis je v svoji karieri na olimpijskih igrah osvojil 9 zlatih in 1 srebrno kolajno. Kdo mu je vzel edino zlato, ko je bil boljši v Seulu? 1988. godine. Ali se Darko spozna na atletiko? Pa probat ću da nije Bob Beamon. Bob Beamon ni pravilni odgovor. Vladimire. Kaj pa Vladimir? Ponujeni odgovori so Pietro Menea, Maurice Green, Robson da Silva ali Joe DeLoach. Vladimirju ni potrebno odgovarjati, to je bilo vprašanje namenjeno Darku. Ajde da probam sa Robson da Silva. Probal bo z Robson da Silva, kar ni pravilni odgovor. Robson da Silva je bil bronasti v teku na 200 metrov, ki ga je dobil Joe DeLoach. S časom olimpijskega rekorda 1975 je osvojil zlato odličje v Seulu leta 1988, kar je edini poraz Carla Lewisa v posamični kategoriji na olimpijskih igrah. Oba tekmovalca na ničli, četrta tema pa tokrat za Vladimirja. Najvišji naziv pa se imenuje. Koliko točk bo tokrat vložil Vladimir? Ja, Bena Johnsona ne bomo omenjali, to je tista lovorika, ki jo je izgubil samo za nekaj dni. Potem pa je prišel suspenz Kanačana. Četrta tema, najvišji naziv. Kateri je najvišji šahovski naziv, ki ga lahko šahist prejme strani Svetovne šahovske zveze, če izvzamemo naslov svetovnega prvaka? Kako se torej imenuje najvišji šahovski naziv, ki ga lahko šahist prejme strani Svetovne šahovske zveze? 10 sekundi. Dalje. Ne bo tvegal Vladimir, pravi naprej, kaj pa Darko? Tudi. Pa poglejmo. Mojster, velemojster, šahmojster ali mojsterski kandidat? Precej domišljije je imel Krešimir, ko je sestavljal 4 možne odgovore, velemojster pa je seveda pravilni odgovor. Nekoliko malo tvegata oba tekmovalca, mislim, da je bilo kar nekaj odgovorov ponujenih, pa vseeno nista poizkušala priti do pravilnega odgovora direktno, temveč sta prišla zgolj do polovice točk. Ja, nekoliko preveč opreznosti pri obeh. Vladimir Novaković pravi, strah me je bilo, da ni kakšnega novega šahovskega termina, kot je super velemojster ali kaj novega. Peta tema, najmlajši v zgodovini pa za Darka. 4 točke. Nekoliko več tveganja strani Darka. Kateri nogometaš je kot najmlajši strelec v zgodovini final z edinim zadetkom na tekmi prinesel Ajaxu naslov v Ligi prvakov leta 1995 proti Milanu? Patrick Kluivert je pravilni odgovor. Pri 18 letih leta 1995 je delal v 85 minuti obračuna na Dunaju prinesel zmago proti Milanu. Kasneje je oblekel dres milanskega moštva, igral tudi pri PSG-ju, pri Valenciji, pri Newcastlu, pri Lillu. Še najdlje pa je bil pri Barceloni med leti 1998 in 2004, ko je tvoril izjemni partnerski dvojec z Rivaldom. Šesta tema, bratje v istem športu. 2 točki vlaga Vladimir. Vprašanje pa se glasi, Dom, Joe in Vince. Kako so se pisali znani bratje, ki so pustili močan pečat v bejzbolu? Dalje. Znova ne tvega Vladimir, tudi Darko ne. Nekaj iz pop kulture. Williams, Penske, Ford ali DiMaggio. Bratje Joe Williams, ne, nikakor. DiMaggio je seveda pravilni odgovor. Italijanski priseljenci iz New Yorka, 3 izjemni bratje, Dom najmlajši, Vince najstarejši, Joe DiMaggio 13 let je igral v dresu New York Yankeesov, poročen z Marilyn Monroe. DiMaggio, torej tisti znameniti priimek v svetu bejzbola. Darko pri 5 točkah, Vladimir na ničli. 7. tema znova za Darka. Ja pratim jako, ali mu nisam znao braću.
Aha, braćo, da. Vladimir pravi, Idemo na sljedeću vem temu. ogromno o Joe DiMaggio, a nisem vedel, da je imel brata. Kakorkoli gremo na 7. temo. Nadimki reprezentanc. Evo pitanje. S katerim športom se ukvarja avstralska reprezentanca, ki jo imenujejo The Wallabies? Za 4 točke odgovarja Darko. Dalje. Ali bo tokrat Vladimir tvegal? Rugby Union bo seveda The Wallabies. Odgovor, bravo, Vadim. In 4 točke bo tokrat ukradel Vladimir Darko. Avstralska reprezentanca, ki je 2-krat slavila naslov svetovnih prvakov, torej z nadimkom The Wallabies. Valabiji, recimo temu bratje kengurujev, torej tisti, po katerih se imenujejo. 8. tema za Vladimirja, najboljši strelec v zgodovini svoje države. Ajde 4. 4 točke, nekoliko več tveganja sedaj tudi strani Vladimirja. Kateri legendarni rokometaš je najboljši strelec v zgodovini francoske reprezentance? Nikola Karabatić. Nikola Karabatić ni pravilni odgovor. Tokrat je padel v past Vladimir. Da bude Luka Balo. Darko pravi Luka Balo, kar tudi ni pravilno. Pravilni odgovor je Jérôme Fernandez, 43-letnik, ki je 3-krat postal evropski prvak, 4-krat svetovni prvak, 2-krat tudi olimpijski prvak v dresu francoske reprezentance. 1443 zadetkov je zabil, Karabatić je drugi, a Balo pa, kot pravi Krešimir, tam nekje okoli 6. ali 7. mesta. Vsekakor pa najboljši strelec Jérôme Fernandez. 9. tema za Darka. Pa kada bi izašli ovi odgovori, možda bih rekao njega, ali sam iskreno šokiran da nije Luka Balo. Stvarno sam šokiran. Darko Plavšič, ki se spozna na rokomet, kot pravi, je treniral rokomet v otroštvu, pa je pogrešal tole Luka Baloja med morebitnimi najboljšimi strelci v zgodovini francoske reprezentance. 9. tema, Bob, ne spozna se na to temo Darko in vlaga 2 točki. Za katero reprezentanco je nastopala znamenita četverka v Bobu? Devon Harris, Dudley Stokes, Michael White in Freddie Powell. Jamaika. Jamajka je pravilni odgovor. Ja, če bi bil Sanka nekje vmes omenjen, potem bi ne več takoj vedeli. Tokrat je Darko logično prišel do pravilnega odgovora. Pitanje da bude, ali nisam smeo da rizikujem. Ja, takoj ko je slišal vprašanje na temo Boba, je pomislil na to, da bo tema nekako peljala na vprašanje o tisti znameniti jamajški Bob reprezentanci, ledene steze. Film, ki smo ga seveda pospremili na tistih olimpijskih igrah v Calgaryju, so nastopili Jamajčani in nekaj let kasneje dočakali ekranizacije v znamenitem hollywoodskem filmu. 10. tema, zadnja pred polčasom, pa za Vladimirja. Angleški klubi je tema. Vladimir je na ničli, vlaga 6 točk. Prvič danes se vlaga šestica, torej pogum. Igralci katerega angleškega kluba igrajo domače tekme na stadionu Molinu, sklopi pa jih vodi Sveti Duh. Wolverhampton Wanderers, pravilni odgovor. Darko je prav tako vedel, za katero ekipa gre. Wolvesi so torej prinesli Vladimirju vodstvo. Molino, stadion Wolvesov, na katerem torej domuje Nuno Espirito Santo kot trener. Razmišljal sem, ali bo šlo za Championship, ali bo šlo za kakšno drugo tekmovanje, kot recimo košarka, London Towers. Tako pa je bilo lahko vprašanje. Kot pravi Vladimir, zabavam se, dobro sem začel in všeč mi je, da smo nekoliko bolj borbeni v zadnjih vprašanjih, da nekoliko bolj tvegamo. Nisem tako strog, pravi Krešimir, na nekaj vprašanj sta odlično odgovarjala. Darko pa pravi, 2-krat sem se zaletel in bil sem nekoliko preveč prepričan v svoje pravilne odgovore. Vseenkrat mi gre dobro, izgubil sem nekaj dragocenih točk, a na polovici smo, marsikaj se lahko še zgodi, pravi Darko. Da, borba je v svakom slučaju i mislim da igrate sasvim dobro, dečki. Solidan naslov strani obeh, Vladimir vodi s 6 točkami, Darko je pri 3 točkah, pa poglejmo 11. temo. Najboljši igralec na turnirju, tema za Darka. Vlaga 4 točke.
FR Jugoslavija je leta 2001 osvojila naslov evropskih prvakov v košarki z zmago nad domačini Turki v finalu. Kateri košarkar iz vrst prvakov je bil razglašen za najkoristnejšega igralca prvenstva? Predrag Stojković. Peđa Predrag Stojaković je pravilni odgovor. Ja, ne radi se spominjamo tega evropskega prvenstva leta 2001, ko smo izpadli že v skupinskem delu v Ankari po tistem groznem porazu po podaljšku z Latvijo. Zmaga proti Turkom je bila nam premalo, da bi napredovali v izločilne boje. Za Dirkom Novickim, ki je bil prvi strelec tistega evropskega prvenstva, pa je bil drugi najboljši strelec Peđa Stojaković, daleč najboljši strelec srbske reprezentance. Darko pravi, Dejan Bodiroga je najboljši v zgodovini srbske reprezentance, Vladimir pravi, toliko je bilo odličnih igralcev v različnih generacijah, da bolje, da ne ugibam oziroma ne rečem, kdo je tisti, ki je meni najboljši. Ja, nekaj danskih košarkarjev, ki so igrali v Euroligi, je bilo, recimo Šelc, vsekakor pa Danska daleč od uspeha v košarki. Pa poglejmo 12. temo. Legendarni boksarski obračuni, se glasi, 2 točki pa vlaga Vladimir. Katera boksarja sta merila moči v legendarnem obračunu, ki je potekal 1. oktobra 1975 pod imenom Trilla in Manila? Poznatog pod naslovom Trilla in Manila. Naprej, pravi Vladimir. Dalje. Tudi Darko ne ve. Lahko vprašanje. Ali proti Formanu, Spinks proti Frazierju, Forman proti Nortonu ali proti Frazierju. Ajde, neka bude D, Ali proti Fraziera. Ali proti Frazierju je torej pravilni odgovor. Vladimir bo osvojil točke. To je bila trilogija, kot pravi Krešimir. Njun tretji obračun, 2-krat sta se merila v Madison Square Gardenu, najprej Fight of the Century leta 1971, potem še leta 1974, no zadnji tretji obračun te trilogije pa je sledil v filipinski prestolnici Trilla in Manila, ko je slavil Mohamed Ali in si najbrž prislužil titulo najboljšega boksarja vseh časov. Ja, v prejšnjem merjenju moči v četrtfinalu med dvema hrvaškima komentatorjema smo prav tako videli zelo enakopraven obračun, tudi danes med Darkom in Vladimirjem. Rezultat izenačen ob 13. vprašanju, smučišča pa 13. tema. 2 točki vlaga Darko. V kateri državi se nahaja smučišče Ore, na katerem že vrsto let potekajo tekme svetovnega pokala? Še eno za nas lahko vprašanje. Ničkoliko uspehov smo tudi imeli na tem smučišču, pa naj bo na tekmi svetovnega pokala. Na Švedskem, pravi seveda Vladimir, karkoli se je navezovalo na Skandinavijo, je Vladimir hitro imel pravilni odgovor. Kandidirali so tudi za olimpijske igre pred nekaj leti, pravi Vladimir. Lokalna skupnost pa je bila tista, ki se je zoperstavila tej ideji. Skušali so z Falunom nekako v navezi sprejeti olimpijske igre, a kot vemo, v Skandinaviji niso najbolj navdušeni nad številnimi zneski oziroma visokimi vložki, ki jih je potrebno imeti, če želiš organizirati olimpijske igre. 14. tema. Poveži športnice z državo. 2 točki vlaga Vladimir. Iz katere države prihajata Sarah Pavan in Melissa Humana Paredes, aktualni svetovni prvakinji v odbojki na mivki? Naprej, pravi Vladimir, kaj pa Darko? Dalje. Tudi Darko ne bo tvegal. Peru, Argentina, Avstralija ali Kanada? Točka je tokrat v igri. Neka bude D, Kanada. Vladimir mora ugibati in uganil je. Kanada je pravilni odgovor. 34-letnica Pavanova in 28-letna Humana Paredes iz Toronta sta skupaj od leta 2016, slavili sta na zadnjem svetovnem prvenstvu v
Hamburgu leta 2019, ko sta premagali Rossovo in Klinemanovo iz Združenih držav Amerike. Kot pravi Vladimir, glede na to, da gre za punci različnih korenin, sem poizkušal uganiti, v kateri državi je največ migracije, in največ migracije je zagotovo v Kanadi izmed ponujenih držav, tako da sem ugibal, če sta se Pavan in Humana Paredes znašli v paru, potem sta najbrž iz Kanade. Tokrat logično razmišljanje Vladimirja, nekako v geopolitičnem kontekstu je prišel do pravilnega odgovora. 15. tema pa italijanski napadalci. Pa poglejmo. Za kateri italijanski klub je legendarni napadalec Roberto Baggio odigral največ tekem in zabil največ zadetkov v karieri? Za katero ekipo je torej največ tekem odigral in zabil največ zadetkov legendarni napadalec Roberto Baggio? Spominjamo se ga seveda po njegovi pričeski. 5 sekundi. Za Juventus. Juventus je pravilni odgovor. Med leti 1990 in 1995 je nastopil na 141 tekmah in zabil 78 zadetkov. Vmes leta 1993 je osvojil tudi zlato žogo, bil je tretji na domačem svetovnem prvenstvu, pa potem drugi na svetovnem prvenstvu leta 1994. Ja, spominjamo se, kako je zgrešil 11 metrovko, v kolektivnem spominu bo ostal izraz na obrazu, ko je zapravil 11 metrovko Roberto Baggio. Za Juventus je osvojil pokal UEFA in tudi serijo A, potem takoj po zmagi pri Juventusu leta 1995 v italijanskem državnem prvenstvu, pa je leto dni kasneje osvojil serijo A tudi v dresu Milana. Naslednja tema pa za Vladimirja. Tudi Vladimir je vedel, da je bil tule Juventus najbrž pravilni odgovor. Razmišljal je sicer tudi o Fiorentini, kajti v Fiorentini je igral pred tem med leti 1985 in 1990, a tedaj ni igral tako pogosto in ni dosegal toliko zadetkov kot v dresu Juventusa. Način na koji igra i mesto na kojem igra i to je otprilike pokrenulo. Ja, vse se je spremenilo, ko je Roberto Baggio prišel v moštvo Juventusa in nekako spremenil popolnoma koncept igre v moštvu stare dame. 16. tema pa sedaj za Vladimirja, finale US Opena. 2 točki vlaga Vladimir, ki se ne spozna dovolj na tenis. Katera tenisačica je lani igrala v finalu US Opena 8 let po zadnjem nastopu v finalu istega turnirja? Kdo je bil lani v finalu? Se poizkuša spomniti Vladimir, ni prišel do pravilnega odgovora. Kaj pa Darko, na voljo ima 20 sekund? Dalje. Tudi Darko ne bo tvegal. Poglejmo ponujene odgovore. Viktorija Azarenka, Sloane Stephens, Serena Williams ali Venus Williams? Poda Azarenka. A. Azarenka je pravilni odgovor. 31-letnica iz Minska, ki je 2-krat slavila na odprtem prvenstvu Avstralije leta 2012 in 2013, je bila 3-krat v finalu US Opena. 2-krat zapored je izgubila proti Sereni Williams leta 2012 in 2013. V letu 2020 prav tako poražena Viktorija Azarenka. Izid poravnan na 11, 17. tema pa za Darka. Obdobje v igri. 4 točke vlaga Darko. Kateri šport se igra v 7-minutnih ciklih znanih kot čuka? Še 10 sekund ima Darko, ne bo tvegal, pravi naprej, kaj pa Vladimir prav tako ne ve, pa poglejmo. Polo. Hokej na travi, kriket ali kabadi? Kabadi, D. D. Kabadi ni pravilni odgovor. Ustrelil je tokrat Darko, ni bil tako skrajen pri možnostih Krešimir. A polo pa je pravilni odgovor. Vladimir bo osvojil 2 točki. Najstarejši ekipni šport, kraljevski šport,
v katerem se merita dve ekipi s po 4 tekmovalci. Traja tam nekje med uro do 2, razdeljen pa je v 7-minutne cikle znane, torej pod imenom čuka. Ne znam, 4, 6 ili 8 može biti tih čuka, ili kako da kažem. Ja, odvisno koliko čuk se igra v posamičnem poloobračunu. Darko je padel na čukah, Vladimir pa dobil točke. 18. tema, znani pod imenom. 2 boda. 2 točke vlaga Vladimir. Kateri brazilski nogometaš s pravim imenom Valdir Pereira ima v svojem nadimku iz 4 črk le 2 različni črki? Kateri brazilski nogometaš s pravim imenom Valdir Pereira? Baba ni pravilni odgovor. Ima torej v svojem nadimku iz 4 črk le 2 različni črki. Je to Didi, Zaza, Vava ali Kaka? Možeš, ne moraš. Pa to mora da bude A, Didi. Didi je pravilni odgovor. Sada si uzvratio za čuku, pa si Ja, namesto čuke sedaj Didi tisti, ki je prinesel Darku točke. Nekdanji nogometaš Botafoga in madridskega Reala. 2-krat je osvojil naslov svetovnega prvaka leta 1958 in 1962. Bil je tudi najboljši igralec tistega svetovnega prvenstva leta 1958. Odličen izvajalec prostih strelov, dobil je tudi zlato žogo. Vava je bil tisti, ki je zmedel torej Vladimirja, Didi pa tisti, ki je Darku prinesel nove točke. Še 2 temi sta ostali do konca rednega dela, 19. tema, še zadnje vprašanje za Darka. Spektakel v letu 2021 pa se glasi tema. Koliko bo tvegal Darko? 2 točki bo vložil, ne bo pretirano tvegal. V katerem mestu bo potekal 55. Super Bowl na stadionu Raymond James? U Tampi. V Tampi ve Darko Plavšič. Ja sam osjećao, nego ne mogu da verujem, ja sam tražio samo 2. Ja, mislil je, da bo šlo v temo NFL-a, vložil pa je samo 2 točki. V Tampi na Floridi nas čaka v nedeljo spektakel, ko bodo prvič domačini igrali na svojem stadionu. Tom Brady bo 10. nastopil, rekordno 10. na Super Bowlu, polčasu nas čaka nastop do vikenda. Darko pravi, spremljam ligo NFL v zadnjih letih kar precej pogosto in intenzivno. Spremljam dogajanje ob ameriškem nogometu, tudi Vladimir je seveda veliki navdušenec in kot pravi, mislim, da so na tole vprašanje mnogi vedeli odgovor in Darko se najbrž žre, ker ni vložil več kot 2 točki. Ja, lahko je biti pameten po vsem, kar se zgodi. 20. tema pa tokrat za Vladimirja. Domačini mediteranskih igara. Pa poglejmo, kdo bo sedaj kapetan po bitki. 2. Vladimir bo prav tako vložil 2 točki. Gostitelji mediteranskih iger je tema. Katero afriško mesto je edino 2-krat gostilo mediteranske igre? Naprej pravi takoj Vladimir. Tudi Darko ne bo tvegal, pa poglejmo. Tunis, Kairo, Rabat ali Kinshasa? Tunis. Tunis je seveda pravilni odgovor, Vladimir se smeji. Najbrž je vedel, kaj bo pravilni odgovor. Točka za Vladimirja, oba sta na 12 točkah, oba sta torej izenačena ob zaključnem vprašanju. Bolj dramatično znova ne bi moglo biti. Tunis v Tuniziji je leta 1967 in 2001 gostil mediteranske igre. Pa poglejmo, kako se počutite po rednem delu. Pričakoval sem nekaj takšnega, pričakoval sem napeto končnico, pravi Darko. Nekaj napak se je pojavilo, še posebej taktičnih. Prejšnjič sem bolje igral v taktičnem smislu, tokrat sem celo vedel nekaj odgovorov, a vseeno sem si prislužil premalo točk, mi pa je všeč, da se je zaključilo na takšen način. Tudi Vladimir je zadovoljen, da bomo gledalci lahko uživali ob zadnjem vprašanju, ki bo torej odločalo o končnem zmagovalcu. Tako v hrvaškem kot v srbskem derbiju smo dobili res napeto končnico.
lahko bi rekli tudi že podaljšek, pa poglejmo najprej, kakšno bo glavno vprašanje oziroma koliko točk bosta oba vložila. Oba lahko vložita med 1 in 12 točkami. Sedaj pa je odvisno, koliko bosta taktizirala oziroma zaupala v to, da bosta vedela odgovor na zadnje vprašanje. Darko je vložil 1 točko. Vladimir pa je vložil 6 točk. Jasno je vse. Imeli bomo torej ključno vprašanje, na katerega bosta tekmovalca v 20 sekundah morala ponuditi odgovor in ga napisati Krešimirju. 1 točko je vložil Darko, 6 pa Vladimir. Pa poglejmo, kako se glasi glavno vprašanje. Španski voznik je osvojil svetovno prvenstvo v ralliju leta 1990 in 1992. Njegov sin z enakim imenom in priimkom pa vozi v Formuli 1. Kako se piše ta znana oče in sin? Prvo razmislite, nemojte ništa moja tipkat još. Sedaj bo začelo teči 20 sekund, namenjenih za to, da Darko in Vladimir posredujeta pravilna odgovora Krešimirju. Tokrat precej splošno vprašanje iz sveta avtomotošporta. Španski voznik, ki je torej osvojil svetovno prvenstvo v ralliju leta 1990 in 1992, ima sina z enakim imenom in priimkom, ki vozi v Formuli 1. Pa poglejmo, ali sta Darko in Vladimir vedela, kako se pišeta. Vladimir je odgovoril Sainz. Privoščil si je suspens Krešimir Karadžić, Sainz je pravilni odgovor. Carlos Sainz, 58-letnik iz Madrida, in Carlos Sainz Jr., 26-letnik prav tako iz Madrida, ki bo letos vozil v Ferrariju, 2-krat je že bil na stopničkah. Ja, Darko tokrat ni ravno pretirano tvegal in premalo tveganja ga je tokrat stalo zmage. Vladimir s 6 točkami na koncu torej seštevek povečuje na 18, 18-13, kot pravi Vladimir. Popoln večer je bil to zame. Oba sva bila dobra, jaz pa sem zmagal in napredujem. Končnica me spominja na košarko, kot da bi v zadnjem napadu zadel met za zmago. Všeč mi je, da sem bil jaz tisti, ki sem imel iniciativo. Raje mečem za zmago, kot se branim. Srećen sam što sam baš na taj način pobedio od svih Vesel sem, da sem slavil na takšen način, pravi Vladimir. Kaj pa Darko? Darko se je nekoliko opekel, kajti ob tistem prvem vprašanju, ob prvem nastopu ni imel pravilnega odgovora na ključno vprašanje. Kot pravi Darko, ne vem, zakaj sem se tako odločil. Nekako sem v preteklosti gledal prejšnje kvize in vem, da mnogokrat se je zgodilo, da tekmovalci niso vedeli odgovora na zadnje vprašanje. Tako da sem taktiziral. Enostavno sem računal na njegovo napako, šel sem na taktiziranje njegovega neznanja. Niti ni bilo važno, ali bom jaz pravilno odgovoril, važno je bilo, da bo on odgovoril napačno, ampak vesel sem, da je Vlada prišel do zmage, sedaj bom zanj navijal do konca kviza. Da to bude Vlada, tako da navijam naravno za njega do kraja ove sezone. Da, ali zapravo niti nemaš previše bar za čime žaliti, jer igrao si odlično. Dobro si igral, ne rabiš ravno obžalovati odgovorov, pravi Krešimir. Kdorkoli se je z menoj meril v čemerkoli, pravi Darko, ve, kako rad zmagujem. A hkrati tudi rad taktiziram in to v nekakšnem športnem, seveda, smislu oziroma v smislu športnega duha. Bilo je zabavno in razburljivo, pravi Darko. Bilo je stvarno jako zabavno i bilo je uzbudljivo na kraju, što je najvažnije. Tako je. Vladimir je sedaj v polfinalu. Kot pravi Vladimir, nekako sem načrtoval svojo pot, vedel sem, da bi me lahko Darko čakal v četrtfinalu, pa nato Babo v polfinalu. Mislil sem sicer, da bo moj nasprotnik v finalu Ivan. Toda kot pravi Vladimir, Slovenci so bili zelo dobri. Oba Slovenca sta bila zelo dobra, tako Goran kot Dejan. Vladimir pravi, preučeval sem, kako je Babo igral v tisti prvi sezoni, ko je prišel do finala in igral proti Ivanu.
Tako da sem pripravljen na vseh frontah na obračun, ki me čaka v polfinalu. Na više frontova. Ja se isto veselim, ja mislim da je pred nama spektakl, ova četvrtfinala su apsolutno Ja, oduševila. po spektakularnih četrtfinalih nas najbrž čakajo tudi spektakularni polfinalni obračuni. Darko pravi, hvala za nastop v kvizu, hvala za povabilo, upam, da bodo še priložnosti, res imam rad to vrstne kvize in v veselje mi je bilo nastopiti v njem. Krešimir zaključuje, pravi Vladimir, mi se še vidimo, hvala gledalci za vašo pozornost, seveda še naprej spremljajte kviz Tvegaj ali počakaj na Sportklubovih kanalih, na YouTube kanalu ter tudi na naših družabnih omrežjih. Do prihodnjič, lep pozdrav. Hvala vam još jednom i lijep pozdrav.